Ne morejo pričakovati, da bo interventna oskrba poleg hrane in zdravil vključevala tudi knjige iz medvoške knjižnice. Prvič se je namreč v času razglašene epidemije zgodilo, da bo knjižnica Medvode popolnoma zaprla svoja vrata, tudi za brezstično izposojo. Možno bo le vrniti izposojene knjige v nabiralnik ob stranskem vhodu. Naša knjižnica, prvič odkar je epidemija, torej od lanskega marca naprej, smo vedno nudili storitve našim uporabnikom, vedno so bile na voljo knjige. To pot je odločitev našega ministrstva za kulturo, da te storitve niso dovoljene. Ves čas pa bomo omogočali vsem, ki želijo, da knjige prinesejo v knjižnični nabiralnik, ker bodo tudi s tem nam pomagali, ko se ponovno vrnemo prve dneve, da torej ne bomo preveč zasedeni še s tem. Jaz bi predvsem želel vsem, da ta čas preživimo dejansko v tem smislu, da se izogibamo gneči, da poskušamo se mogoče malo ponotranjiti. Nazadnje pred nami je tudi praznik, ki nas k temu nagovarja, in da poskušamo že v tem mesecu, ki je pred nami, se dokončno spopasti s to epidemijo in začeti normalno živeti. V tem smislu smo se potem tudi mi odločili, da ne iščemo nekih obvozov.